po tvojem mnenju glasba lahko spremeni in spreminja zavest? Absolutno. V vseh ljudstvih, v vseh kulturah. Ti afriški ritmi, afriške melodije so nekako zastopane v razno raznih glasbenih zvrsteh. Življenje je gibanje in glasba je gibanje. To je boljša, ga zva, až pa zamenec. Meni se tvoj bolj zveni. Če bomo šli v to smer, da smo učili drug od drugega, nikoli ne bo več dolgčas. Dobar je. A si kdaj zavrtil Beethovenovo peto simfonijo staroselcem v Nubskih gorah? Ja, sem. Kako so dojemali oni Beethovena, to me zanima. Pričakuješ, da si Marco Polo, pa da še skoraj nobenega ni bilo pred tabo tam, pa prideš kaj, pa že klasično muzika. Najlepše stvari so zastonjno. Ni se treba zagnati za denarjem, zato da živo življenje polno. No. Pa lahko, že boš. Bolj. Ja. Pa bo. Odnosi med ljudmi, odnosi do živali, odnosi do rastlin, pa do te velike skrivnosti, pa do vesolne narave. Ne? Ni še vse zgubljeno. Spoštovane in spoštovani, v današnjem podcastu 1-2-3 bis je moj gost, popotnik, aktivist za človekove pravice, po rodu Gorenc, po duši pa ljubitelj klasične glasbe, Tomo Križnar. Moj drugi gost pa je profesionalni klasični glasbenik, tenorist. Petje v zboru ga je vodilo vse do Slovenske filharmonije, kjer danes s svojim petjem razveseljuje glasbene sladokusce. V prostem času pa je strasten avanturist in popotnik Igor Drnovšek. Lep pozdrav obema in hvala za obisk v našem podcastu. Hvala za obilo. Igor, ti si bil profesor geografije na gimnaziji, študiral si geografijo. Tomo, ti si po izobrazbi strojni inženir in ekonomist, ampak zdaj pa nekako... Diplomiran ekonomist pa strojni inženir, ja. Ampak pot v življenju je pa oba peljala čist nekam drugam. Kako to? Ni bilo za dost, samo kako delujejo mašine, pa kako deluje ekonomija. Pač človek je večkrat samo to. Ne? Ni samo biznismen, pa tehnik je tudi iskalec resnice. Kaj je res, kaj ni res. Pri tokih lažeh je to največja avantura, da iščeš resnico. Uh-huh. Igor, ti si tudi iskal resnico. Nem so že na faksu rekli, ko smo študirali geografijo, ne? Ko boste končali študij, vam bo odprtih mnogo vrat. Uh-huh. In to je res. Geografa smo našli v parlamentu, predsednik vlade, pa do Slovenske filharmonije, očitno, pa še kaj vmes. Zanimivo. Tomo, ta klic, to raziskovanje, se je pri vas nekako pojavilo že... Ali smo rekli, da sem odtikal? Oprosti, točno. Če se pogovarjam kot avtoštoper, pa kot biciklist, no, je težko govoriti na vi, ker v tistih časih, no, 60-ta, 70-ta leta, se sosedil v avto in zbil na ti. Vsi so me tikali. Jaz sem se tudi tako navadil, da lažji si zaupljiv, če greš na ti, kot pa na oni ali pa na vi, ker koliko jih pa je gunah, pa kdo je še vse zadej za tem človekom, za koga dela še oni drugi, on, pa tako naprej. No. No, ampak recimo... Autostop je bil najboljši način potovanja. Ta klic, ki se vam je zgodil. Potovanja. Absolutno nobeden ni boljši, do danes ga še človeštvo ni znašlo boljšega načina kot avtostop. Zaradi tega, ker si srečal toliko ljudi in ponavad fajn ljudi, ki so želeli družbo, ki niso bili zaprti v svoje tiste kapsule, ampak so se želeli ali pogovarjati ali pa pomagati, ker tudi on je popotoval na avtoštop, ki je bil študent in zdaj te je vzel. No. In še nekaj zanimivo je, veliko dobrih zgodb slišiš od takih naključnih ljudi, ki jih srečaš, nek tam v Iran ali pa v Pakistan, ki se rabijo spovedati. Ne? In pa ti začnejo govoriti o družinskih razmerah, pa kaj je to res zatiranje religije, pa kako bi oni tudi tako šli, kot ti, pa ne morajo zdržali, ne morajo pasoš dobiti. In pa začutiš počas simpatije z vsemi ljudmi. Ne? Naenkrat, vsi ti delajo uslugo, vsi so v bistvu dobri s teboj in tako se tebi krepi zaupanje v to naravno vrsto, ki pravimo sapiens. Ok, šel si z avtoštopom okoli sveta.
S kolesom si šel po, okol sveta. Z motorjem si šel po Afriki. Po Južni Ameriki, Aziji, Indiji. Ampak kje si pa se prvič spoznal s klasično glasbo? A si se spoznal v Sloveniji, a si mogel iti v neke daljne odročne kraje? Mislim, prva asociacija je študij v Mariboru. Stanoval sem 5 kilometrov ven v Kamnic. Vsak večer sem bil pri punci in pa sem okrog pol ene krenil domov, ker je na poti med Mariborom pa Kamnico tam tudi diskoteka bila in v tisti diskoteki okrog pol ene so zapirali in takrat je ful pijače ostali na mizah in jaz sem prišel pa sem tist popil. No. In to ni bila klasična glasba, ja. Ne, seveda, no. Ampak ko sem prišel domov, enkrat se spomnim tak, sem dal Beethovna 5. simfonijo gor in v tistem omamljenem stanju je mene to tako prijel, tako pošlatal. Mal zaradi punce, ki so se ločvala, mal zaradi tiste moč usode, katero sicer ne verjamem, samo jaz vem, da sem začutil globine in višine in širine in od takrat naprej mi je v to lažbo. No? Mislim, da sem to sem prišel povedati, da dejansko lahko uporabljamo, ne sem za zdravljenje klasično glasbo, pa da krave več mleka dajo, ali pa da mi bi lahko z glasbo vojne ustavili. No? Jaz ne vem, zakaj zdaj ne odpremo v Gazi Beethovna ali pa Bacha, mater za Božjo voljo, ali pa Griga, ali pa no, večkrat omenjaš, ne, z bomb, ne, dejmo ljudem ta muziko, no, pa dejmo to prenašati v život, kakor gledamo vsak dan otroke tam pobite, stovčene, kakor jabuka gnila, pa može žene v tistih belih vrečah, tam krvavih, tam, ki jih peljejo na odpad. Se pravi, dejansko, po tvojem mnenju, glasba lahko spremeni in spreminja zavest. Absolutno. V vseh ljudstvih, v vseh kulturah, od prvih začetkov človeka, ki se nekje tam v Afriki zavedel, samega sebe pa je zakričal, jaz sem, od takrat naprej tudi glasba z njim. No? Če drugega ne jodlanje. No? Enkrat si povedal, da je za tebe glasba kot neka zdrava droga. Ja, seveda, ne manj kontradikacijima. Igor, ti si bil profesor, učil si, a si kdaj s svojim učencem, si jih navlekel kdaj na to drugo, zdravo drugo, kot je glasba? Ja, jaz sem sam zadrugiran. Tako da upam, da so se tudi oni pa mogoče malo preko mojega razmišljanja zadrugirali z glasbo. Relativno pocen droga je to, ne? Pocen pa učinkovita. Vse pa težko odvadiš. Zdaj, vsaka kultura ima svojo klasično glasbo, lahko rečemo. Tomo, si bil kdaj na koncertu klasične glasbe, recimo v Nigeriji, v Čadu, v Sudanu? Kakšno klasično glasbo imajo tam? Ne, v Nigeriji, v Čadu, v Nigru ne. Pač se pa spomnim, kako smo se pripeljali z transsibirskim vlakom na mejo med Mongolijo in Kitajsko. Enkrat v polnoči, v trdi zimi, -10 stopinj, vse luči so se prižgale, naše vagone so premestili, v bistvu, mi smo šli v druge vagone, ker je tam bolj uskotirna železnica, ampak cela tista procedura je bila upravljena eno uro, ko so nas premeščali, se je na ves glas slišala klasična glasba. Jaz se ne spomnim točno kdo, ampak lahko da je Štrausno, lahko da je prav te dunajske konjušarske koračnice, mislim, nekaj v tem smislu. No. In tudi to je bil dogodek, ne, ker pričakuješ, da si Marco Polo, pa da še skoraj nobenega ni bilo pred tabo tam, pa prideš kaj, pa že klasična muzika. Ne. To gre hitrej kot religija, hitrej kot krščanstvo, hitrej kot islam. Povsod imaš. Mi smo govorili zjutraj, da je zdaj obsojena platforma, ena aplikacija, Radio Garden, vtipkaš v Google in rečeš play in takoj se ti pokaže Google Earth in potem imaš radijske postaje celega sveta na tisoče pikic in ti lahko s kurzorjem greš kamorkoli na Samoo, na Cookove otoke, gor v Sibirijo ali pa na Aljasko ali pa v Patagonijo in že zaslišaš radijsko postajo. Ne? In, a veš, tam vrtijo klasično muziko in vidiš, koliko je klasične muzike recimo v Aziji. No? Pa na polinezijskih otokih, v Mikroneziji, recimo. Ne pa toliko v Afrik. To je zanimivo, da imajo svojo, a veš, zelo močno. Ne? Afričani imajo strašno močno kulturo. Kongo, recimo, Nigerija. No, ampak omenil se mi, da imajo tam v Afriki neke svoje godbe za razne te sprejeme, ali pa za neke dogodke, da imajo svoje godbe tam. Nič ni brez glasbe, no. Nič ni brez plesa. Ne morajo ljudje v cerkvah čpet, kole pa molit, ali pa gor pa dol, ne.
To je zmeraj gibanje, življenje je gibanje in glasba je gibanje. Po vseh ritualih pasaž, se pravi prihodov iz življenjskih funkcij, je zraven glasba. Igor, ti kot popotnik še nisi bil v Afriki, ampak si Afriko spoznal preko glasbe. Ja, ne, Afrika je na nek način v nas. Ne? Ti afriški ritmi, afriške melodije so nekako zastopane v razno raznih glasbenih zvrsteh. Imam pa recimo zdaj v spominu en plošček z naslovom Lambarena. Povezano je pa z Albertom Schweitzerjem. To je ta nemški zdravnik, ki je deloval v Lambaren. Ja, to je Gabon današnji, ne? Bivša francoska ekvatorialna Afrika. In on je že nekje na začetku pred prvo svetovno vojno je v Lambarenu ustanovil bolnišnico. Bil je pa tako večplastna osebnost. On je bil organist, filozof. Bach je poznal. Ja, Bach je igral. No in na to temo je bil potem enomaš narejen, se pravi v njegov spomin, so združili te glasbene govorice. Se pravi Bach na eni strani, pa afriški ritmi dodani na tistega Baha, recimo Lasset uns der nicht zerta. In potem že tukaj je tak močen ritem v tekstu. Ne? Na to je pa potem dodan še afriški boben. Ne? Mogoče bi bil to dober predlog, da bi dal to abonmajsko sezono novo za Slovensko filharmonijo, tako glasbo. Ne? Zelo dobrodošla ideja. Ne? Tebe do zdaj niso tukaj klicali, Igor, topli kraj, Tomo, ti si bil ogromno okoli ekvatorja, tebe pa sever zanima, Igor. Laponska menda. No, mene je v osnovi vlekla Laponska zaradi tega, ker je gor ogromno praznega prostora. Tukaj v mestu nekako živimo drug način življenja, imamo neko varnost, ali pa vsaj nek privid varnosti. Ko pa greš v neko samoto, kjer ne vem, 100 km levo, desno, ni česar, takrat pa začneš postajati drugačen. Tukaj imaš potem zelo odprta ušesa, začneš vonjati po krajino in tako naprej. Ne? Imaš občutek, da res živiš tako napolno. Ne? Jaz se spomnim, recimo, tam najprej zagledam neko čredo jelenov severnih, pa kar naenkrat eno petje. Ne? Tako, par tonov, ampak tako zelo prodorno, zelo, zelo oddaleč. Potem sem se malo pozanimal, kako to zgleda in dejansko gre za eno zelo izvorno glasbo, oziroma niti ne toliko za glasbo, vsega skupaj par tonov, ampak bolj za nek način izražanja. Ta jojk, ne, njihov laponski, oziroma to so sami, ne, ljudstvo, je tak primarni način izražanja veselja, žalosti, ne vem, oni s tem umirjajo svoje jelenčke, jih branijo pred divjimi zvermi, na primer, ne? Tomo, je glasba staroselcev neka osnovna potreba v Afriki? Sem se ustavil, ker si tako lepo to povedal, da je še kar vidim, veš, tist, pa skušam čutiti, ker si ti čutil, pa sam sekundo, da se pridem, tako kakor, da ti bije srce, tako mora tudi nekaj biti v glav. Mislim, da prvi inštrument, ki smo ga mi, vrste človek, slišali, je bilo bitje mamenega srca. In jaz mislim, da te ta ritem spremlja celo življenje. In zanimivo, afriške mame imajo zmeri otroke sabo na polju, pa tudi če je 50 stopin, pa kako pa tam zemljo, a pa kako vodo nese, a veste, je zmeri dnevno srce zdravo. In jaz mislim, da je to dela prvinske ljudi, a pa izzibelke človeštva, kako ne rečemo, no, ljudem, ki jih jaz treniraj res obiskujem, ne rabijo tukanka, ne rabijo usvajati sveta, ne rabijo na druge kontinente, pa tam vse pobiti, pa ukrasti, pa se lagati, da so to v imenu civilizacije, pa Boga naredili. Jaz mislim, da nam manjka res, tako, ka vsaka živalma lahko imamo s sabo in sliš bitje
njenega srca, nas pa vzamejo preč, no? Vse pa pridemo nazaj, ne? Ampak naš glaven problem zahodne civilizacije je, da umetno odraščamo, no? In jasno, da potem tudi sam postaneš ropar, no? Da hočeš krasti, ne? Ampak kaj boš ti kradil mami, mislim, mami zemlji, tam, mislim, to je tako, kot če bi mami joške probal trgati, ne, zato, da bi še več, da bi še več pil, no? Pa da bi noter pir nam iz mleka, ne vem, jaz čutim, da smo zelo nori, no? In ko ste dele to govoril, sem jaz se spomnil vtisov na Japonskem. A se predstavljate, kako recimo Eskimi preživijo zime, kako oni preživijo tmo, a ne? Kot cesarski pingvini se jaz predstavljam, a veš, kaj gre mama jest, ne, pa je kaj rodila, oče pa tist jajc oziroma čuva, da ga nekje ne odnese in mislim, da nam manjka v civilizaciji tišine pa miru, da lahko nadaljeval naprej kot ljudje, ne pa, da se zdaj izgubimo v čist nečem, ki ne pelje v življenje, ampak v smrt. No. Pa dobre glasbe tudi vidno manjka. Ja, seveda, transcendentne, ekstatične. No. Ne si bo afriška, ali ne si bo kjerakoli indijanska, šamanska, polinezijska, pigmejska. Vse so čudovite in vse so nastale kot poskus izraziti tisto lepo, jaz mislim, ampak tudi grozno. A ne? Gremo na marš, na juriš. Na... Ti si fan Beethovena, a si kdaj zavrtil Beethovenovo peto simfonijo staroseljcem v Nubskih gorah? Ja, sem. Kako so dojemali oni Beethovena, to me zanima. Ja, tako, kakor dokumentarne filme, ki jem jih redno nosim, da bi jih posvaril, ne, nas ne sledijo, ker mi smo zgubili kurs, nekaj smo zgubili, no ne za nami hodati, to je že Einstein rekel, ne hodati za mano. Niso najdeli, niso to začutili, ker jaz čutim podobno, kot recimo, če ljudje še niso naučili brat, pa če daš knjigo, pa če pozna par črk, on ne more zaključiti, kaj v tisti knjigi piše. Tako tudi v dokumentarnem filmu, a pa v igranem, vidijo, aha, avto, aha, hiša, aha, lepa ženska, aha, a veš, ne, težko pa to skup povežejo v sporočilo, ki ga je režiser, ali pa pisatelj, ali pa skladatelj mislil podati. No. To se pravi, gre za kulturne razlike in jaz imam zelo močno motivacijo se učiti, ker se mi zdi, da je to tako, kot da bi po travniku hodil, ki je tisoč rož, ne? Ni vse poškropljen s trupi in samo ena kultura. Mislim, da tle, lahko, če bomo šli v to smer, da smo učili drug od drugega, nikoli ne bo več dolg čas. A veš, ne v šrabu, ne McDonalda, ne Lidla, ne Špara, ne telefona praktično. Življenje je bilo 100 tisoč let tako, kakršno še danes lahko vidimo pri preživelih staroseljcih. Ne. Da se še prideti do njih, razen če ne greš za turistično organizacijo, ki je že vse naprej nastavljen, in lahko še začutiš te kvalitete sobivanja, ki so še vidne, opazne, to se pravi, odnosi med ljudmi, odnosi do živali, odnosi do rastlin, pa do te velike skrivnosti, pa do vesolne narave. Ne. Ni še vse zgubljeno. Kakšen je pa občutek, ko priješ v eno pleme in slišiš to njihovo pristno prepevanje, izvajanje glasbe? Kakšni so to občutki? Tudi meni je ta borotuje. To moš velikrat slišati, ne? Da te potegne. No, tako kot jezik, da se naučiš angleščino, moš kar nekaj časa poslušati pa govoriti. Ampak poje je pa lihtko bogato kot naše izročilo, recimo naše ljudske pesmi. Jaz sem začutil vrednost, recimo Ljuba Jenče, ki poje slovenske ljudske pesmi, ali pa tudi klasikov, najbolj, ko sem bil najdalj preč od doma. Se pravi, nekje v Avstraliji, se spomnim, me je poslala Ljuba kaseto in sem jo poslušal in ja, zato, ki mi je toliko manjkalo to, sem bil tako kar žejen sred Sahare, ne, sem absorbiral in me je res prevzdignilo. No, podobno tudi s klasiko. Jaz sem v Avstraliji najbolj doživljal zato klasiko, ker sem rabu ohran svojo identiteto med temi zelo preprostimi, ne staroselci, ampak pomi med Avstralci. No. Moram reči, da so, čeprav imajo najlepšo opero na svet, ne, ampak ne moram reči, da so lih ta najbolj občutljiv. Ne. Tam je fishing, pa je joint v petek popovdne, pa je na barko, pa outback z terencem, pa kenguruja ujet, pa ubit. Kaj pa, kaj si bil recimo v zaporu, pa kaj te je bilo strah? Si pil, si razmišljal o glasbi veliko?
Zapori so krasna stvar, takrat pa ti muziko vse poslušaš. Tako, ko si vrtiš filme, ki si jih že videl, ali pa spomine, ne, da ne znoriš, tako tudi pride muzika, lastna muzika. Najlepša muzika, no, pa da je povedal, ker sem razmišljal, kaj ne rečem, če me to vprašate. Najlepša muzika je bila v Darfurju, v tistem zaporu, ko sem bil obsojen na 3 leta zaradi vohunstva in spionaže. Naša celica je bila zraven tiste celice, kjer kamor so dali za čez noč na smrt obsojene in ti so žutri šli na morišče, ne, na obešanje. In to so bili, studenci so sufiji, to niso vahabiti. Ne. To je ena oblika islama, ki je zelo mistična, no. Tako mistična kot Frančišek Asiški, recimo, ki je zelo blizu z naravo. In oni so po noč pel. Oni so zjutraj pel, predno so šli na morišče. No, to se pa ne da zadeti z besedam. Ne, človek vede, bo umrl in on poje, se poslavlja. V Dajhepi, še en primer povem, v Straji sem živel v Nedolini, ki se reče Dajhepi in to zato, ko so prišli prvi angliški pustolovci, je tam bila aboriginka in je pela. In so jo vprašali, zakaj poje in je ona rekla, da je kača pičila in da bo zdaj šla. A ne? Bo šla, ne? In so rekli, zakaj pa poješ, prav je zato, ki si treba zahvaliti za življenje, ki sem ga imela. Vidiš, čist drug dojemanje smrti. A ne? Igor, ko je tebe kdaj strah, si poješ? Jaz si zelo malo prepevam, razen v zboru. V sebi se ti vrtijo kakšne melodije, ja, ampak da bi pa tako na glas prepeval, pa redko. V družbi. Mhm. Ja, glasba nas dejansko tako ali drugačno spremlja, ne? Od rojstva oziroma še pred rojstvom do smrti. Ampak še kaj me je najbolj zanimiv, ne? Na svetu divjajo vojne zaradi zemlje, zaradi vode, zaradi nafte, zaradi zlata. Nikoli se pa še narodi niso sklofali med sabo zaradi partiture od Beethovenove 5. simfonije. Ta intelektualno zlato, to pa nas ne zmeša, ne? No, ampak je lažje priti nekak partitur, ne do izvirnih originalov, ampak kot pa do zlata, diamantov. Pa glasba je pravzaprav danes res dostopna, tako kot je že Tomo prej povedal. Pritisneš na gumb in imaš glasbo po svoji želji. Ne? Ni potrebno se tukaj nekaj prepirati in pretepati. Naslov Igorjeve knjige je Najlepše stvari so zaston. 42 doživeti po Sloveniji za vse čute in letne čase. Si s tem vse povedal, ne? Izkoriščam to priložnost, da ti vračam darilo, ti si meni poklonil eno svojo knjigo. Jaz sem tole knjigo tvojo vzel z police in sem videl potem noter tele originalne zaznamke izpred 30 let, ko sem učil geografijo in to mi je zelo, zelo prav prišlo, ne, da sem, ko smo govorili o Daljnem vzhodu, Pakistan, Afganistan, ti pa opisuješ noter v knjigi Hunze, a ne, stoletnike, čist neke druge svetove. Jaz je, ja. Tako ne, izkoriščam, hvala za to knjigo in hvala, vse ostale. Lepa, hvala, ti bom vrnil ta zadnjo. Ampak res, to imam res za mojo ženo Bojano darilo, vidiš. Mogoče super. Bo še kakšen kotiček, ki ga niste obiskala, čeprav verjam, da ste jih že precej. Vidim, da smo oba precej organska, pa bio neuporečna. Mislim, le, skanujem po Ljubljanici, vidim. No, veš, da sem tudi jaz šel. Ja, seveda po Ljubljanici, ne, pa ni lih dovoljena, kako se spoh ne vem, mi smo reč prašali. Tudi jaz ne. Ja, najlepše stvari so zaston. No. Ni se treba zagnati z denarjem, zato da je živo življenje polno. No. Prideš lahko posod, samo če imaš mejhen tega zaupanja. V vesolno naravo, da če imajo ptiči svoje mesto, pa amebe, pa bakterije, pa imamo tudi mi ljudje, razumeš, tudi za nas je vse poskrbljen. Ni treba samo se bati strahu. No. Igor, deva, proti koncu pa si vzeti minutko, deva predstaviti zbor Slovenske filharmonije. Kako bi ga na kratko opisal? Zbor Slovenske filharmonije. Pa še drugo vprašanje, na kjer koncert bi Tomota povabil v novi abonmajski sezoni? Kaj bi bilo tisto? Mm-hmm. Zdaj sta se spoznala oziroma bom najprej še bolj spoznala. Bom najprej Tomota povabil, potem pa zbor predstavil, je prav. Okay. Prvi koncert bi bil tako imenovani VIP
Ampak to pomeni nekaj drugega, to je vokalno-inštrumentalni projekt. Aha. Niti se treba lepo napraviti. Ne, ne. Gospod, četrti koncert, 26. april, če boš slučajno imel čas, toplo vabljen. Takrat izvajamo dela Antona Brucknerja. Ena izvorna energija, nepredelana, tako en tak vrelec. Ne? Tako kot si ti en vrelec. Neke pozitivne življenjske energije in jaz mislim, da bi ob tej glasbi tudi užival. Drugo vabilo bi pa bilo na koncert PVC-ja, pretežno vokalni ciklus, je to. To se pravi, to je pa samo zbor, zdaj, a ne? A kapela skladbe zborovske. Na tem koncertu, ta koncert bo pa februarja, 18. februar, to je pa pregled zborovske glasbenike od renesanse, od Galusa, pa potem preko Schuberta, Dvoržaka, Huga Wolfa, pa do sodobnega, recimo, Jako Mäntijärvi, en finski skladatelj. Hvala, hvala lepa. To. Z največjim veseljem, resnično, resnično. Pred novim odhodom v Afriko, viš, mi bo to pomagalo ohraniti identiteto, da še se veš, najhujše je, če ne veš več, kdo si, odkot sprašu, kdo so tvoji ljudje. Še hujše pa je, če zdomaš vse in ne verjameš, čistneš več, ne, v nobeno stvar več. Ne. Niga trpljenja, otrpljenja človeka, ki je vse zdvomil. No. No in men boš tem to dal. Hvala. Hvala. Igor, identiteta zbora Slovenske filharmonije pa je? Zbor, ja. To je pa neka emancipirana družba, v smislu, da imamo ženski pol enakovredno zastopan moškemu, ne, za razliko naprimer od kakšnega parlamenta. Se pa seveda tudi tukaj delimo. Ne. Zdaj, če takole pogledam strani dirigenta, potem imamo leve pa desne. Ne. Dobro. Ja, na levi strani so tenori, na desni strani so basi. Ne. In potem znotraj tenorske stranke imamo recimo dve frakciji. Ena so prvi tenori, tako malo bolj visoko leteči, ne? Drugi tenori malo bolj prezemljeni. Uh-huh. Drugač pa ja, v zboru ni parlamentarne demokracije. Ne? Tle je diktatura. Tle je najhujša diktatura. Ko dirigent predstavi roko, gremo vsi za to roko. Ko naj bi šli, ne? Zaželjeno. Tomo, imaš izjemen posluh za sočloveka, imaš tudi posluh za glasbo, igraš kakšen inštrument, znaš pet? Jaz pojem skosno. Jaz imam skos nekaj, ki se vrti. Mogoče včasih je bilo še več, ker sem bil res tako srečen. Zdaj malo težji, ker nosim toliko bremen, ker dogaja vse povsod okrog nas. Ne. Pa je Gorski Karabah letos, pa se Ukrajina nadaljuje, pa je ponovno Palestina, pa od aprila, ki se je začela nova vojna v Sudanu, je pobegnil 6 milijonov pa pol ljudi z domovno. So notranje izseljeni, razseljeni, ker ne morejo v sosednje države, ker sosednje države ne sprejmejo. To zaradi tega, ki je taka politika Evropske unije, da ne bi vsi ti milijoni prišli k nam. In, a ne, zdaj imam bolj otožne melodije. Včasih sem imel take res bolero. A viš, jahamo, gremo, skozi vesolje gremo v neznano. Bolero je menda skladba, ki je najbolj primerna za ljubljenje. Je to dokazano? Je bila prepovedana. A je bila prepovedana? Ja, je bila prepovedana. Je bila prepovedana v času nastanka, mislim, da sem to bral, da je bila prepovedana. Je preveč provocirala. Ne? Ja. Preveč, pa na konc pride do izliva, mislim, do eksplozije. Ja. Jaz mislim, da je vesolje nastalo z orgazmom. No. Jaz tako doživljam svet. To je starosilsko. Da je tako vidiš svet, da je vse moški, ženska, dva pola sta, dva spola, dva očesa, zato vidimo globinsko ostrino, dva očesa, zato imamo stereo. A veš, ne moreš hoditi z eno nogo, lahko pa ne dolg, a ne, vse je polarno in vse to se privlači, vse je magnetično. Od zadaj smo glih spred, pa skup pašemo. Veš, kaj je to, kako je to pomembno? No? To bi mogel še naprej delati take skladbe, kot je bolero. Tomo, pote pa z Igorjem vabva med člane zbora Slovenske filharmonije, pa da vidimo, kva se bo zgodil. Si za? Bo. Jaz sem za. Odlično. Izziv. Zmeraj. Skladba Šošoloza, ki bomo prisluhnili, je tipična delovska skladba,
ki je nastajala nekje na meji med Južnoafriško republiko in Zimbabvejem, to je bivša Rodezija, ko so se delavci na vlaku vozili iz Južne Rodezije v rudnike zlata in diamantov, so si prepevali to skladbo, tako da je eden je pel naprej, drugi so pa potem sledili. Že naslov sam je onomatopoetski, se pravi šošoloza, ne, nekako na tisto parno lokomotivo spominja. Ta skladba je še danes v Južni Afriki zelo popularna. Ima neke vrste himnični značaj. Skladbo nekateri imenujejo tudi druga afriška himna in se jo dejansko sliši še vedno na športnih stadionih. Zbor Slovenske filharmonije bo vas tom spremljala na afriškem bobnu Kongi. Tomo, Zbor Slovenske filharmonije je pripravljen, oziroma lahko rečemo, da so to domorodci Slovenske filharmonije. Sami profesionalci, ampak zelo prijazni in sproščeni. Igor, tebe pa prosim, da daš Tomu to en tak šnel kurs in mu razložiš, kakšna pa bo njegova vloga v današnji glasbeni točki. Vidva s Tomotom oba veva, ne, da šola ubija kreativnost. Tako da jaz predlagam, da ti najprej začneš tako, kaj znaš sam igrati. Če tako s plosko roko udariš lepo sredi, ne? Odlično. Barvinsko. Odlično. Iz srca. Ja, ja. Pri robu malo drugač zveni, ne? Če probaš to. Če pa... To je boljša, ga zva, a zamenjati. Ne, se tvoj bolj zveni. A. Ne, krečnino. Pa lok, a, veš, lok bolj. A, ja. Je pa bolj. Dobar je. Zdaj vidim, da tudi v tem lahko uživam. No. In hvala, da ste mi pomagali do tega spoznanja. Tudi je, ne? Jaz mislim, da so mi dva to že kar pripravljena. Prodal, ne? Ampak tako za tle, za vas pa upam, da je za dost. Se, ni treba več bat. Dame in gospodje, Zbor Slovenske filharmonije, na tokalih eden in edini, Tomo Križnar, Šošoloza.